Prevečkrat se zgodi, da se partnerji med sabo kregamo. In kaj se bolj zgodi, pa gremo na razen. Pa dobimo novega partnerja, pa spet isto in se zaciklamo. In potem rečemo, glej, vse sploh ni normalnega partnerstva, brez veze, vse skup ne gre, vse skup v božjo mater. Če bi se mi zavedali, da je ta človek posledica njegovih prednikov, tako bomo naredili, da se bo videlo, njegovih prednikov, ki jih je nešteto mnogo, potem bi, kadar bi on prišel v konflikt z njo, vedel, da se ne naprepira Janez z Jano, ampak da se prepira prepričanja, navade, vzorci, travme, potlačena energija njegovih prednikov z nestrinjanjem oziroma z nerazumevanjem oziroma z travmami, vzorci, načinom razmišljanja, potlačeno energijo njene družine. In v partnerstvu se dosti krat pokaže, kaj je v nas noter. Pa to ne pomeni, da to mi smo, oziroma če se odločimo, smo lahko. Če se pa mi odločimo, da sebe ščistimo vsega tega, ker ne rabimo mi nositi teh vzorcev, pa načinov razmišljanja, pa recimo način razmišljanja, denar je slab, starejša ženska, to ne gre skupaj, muslimanka, kaj si nor, ne moreš imeti muslimanke, črnka, kaj si nor, to ne smeš imeti. Poli ženski govorijo, ja, on je baraba, ker je bogat, ne smeš njega imeti, ziher si kaj špička. In če mi damo vse to stran, te nepotrebna prepričanja, nepotrebne vzorce, potem se bo tam dva imela rada. Ampak vedno se to v partnerstvu pokaže. In ko gre Janez o Jana na živce, more Janez obrniti hrbet Jani, zato ker ona mu je samo trigirala, ona mu je samo pokazala, kje ga boli, ona mu je samo pritisnila na rano, potem se more on obrniti in to, kar so mu njegovi predniki dali, to lahko on jim da nazaj. To je tvoje. Ki si zdaj, ljubica? Tu sem, ljubček. Tak, zdaj pa bo.